Majhna kraška vasica je leta 1580 postala domovinska lokacija za eno najplemenitejših pasem konj na svetu, lipicanca. Takrat je avstrijski nadvojvoda Karl od tržaških škofov kupil njihove posest na Krasu. In zgodba o lipicancih se je lahko pričela in traja že polnih 440 let. Ob tej visoki obletnici je kobilarna Lipica priredila veliko akademijo s prikazom in razlago, kaj vse zmorejo lipicanci. Prireditev je bila v celoti namenjena spoštovanju lipicanca in spoštovanju zgodovine ter tradicije tega kraja. Na hipodromu so bili prikazani najlepši žrebci in sicer vseh 6 klasičnih linij. Rodovniška knjiga se vodi za vse živali od vsega začetka. Ste se morda kdaj sami vprašali, kako je bilo mi vašemu predniku v 17. stoletju? V Lipici to vedo za vse svoje živali. Živali, ki se nastopile, so bile predstavljene skupaj s svojimi jezdici po imenu in številki. Lipicanec že od nekdaj slovi kot odličen dresurni konj. Prikazano je bilo več dresurnih točk od dresurne dvojice do nastopa dresurne osmerice. Konji so ves čas sledili svojim jezdecem in kot po notah vedno zaokrožili svoj nastop. Vsi konji in jezdeci so bili vrhunsko pripravljeni in urejeni, kot se za tak visok jubilej tudi spodobi. Lipica ne skrbi zgolj za ohranjene pasme lipicancev, temveč z njimi redno dela, kar pomeni, da so konji deležni rednega treninga in dresure. Enega od vrhuncev je prav gotovo zasedla predstava Visoke šole nad zemljo, katero zmorejo le najboljši konji in jezdeci. Odlično je uspel tudi prikaz prežnega lipicanca v eno, dvo in četvero opregi, katera se je izkazala tudi pri zelo ostrih zavojih. Da pa je lipicanec res pravi slovenski konj, je pokazala tudi kmetija Janhar, ki redi več kot 20 lipicanskih konjev in z njimi tudi dresurno dela. Na prireditvi je predsednik republike gospod Borut Pahor sprejel botrstvo nad lipicansko žrebičko 910 Samira XLI, ki je prišla na svet 26. aprila letos. Zelo zanimivo je prikaz slovenske policije, katera pri svojem delu uporablja lipicance. Konje naše policije so se izkazali za mirne in ubogljive in to tudi pri simulaciji, demonstraciji, hrupa in dima. Če je predstavitev lipicancev odraz pravega stanja v Lipici, potem se za prihodnost tega lepega konja ni bati. Tudi gledalci so vsako dobro izvedeno točko nagrajevali z aplavzom. Z Lipico ne ohranjamo samo nek spomin na pretekle čase, temveč negujemo in razvijamo kulturno zapuščino za sedanjost in prihodnost.